tekma je bila izredno težka, s njimi smo igrali zdaj le že več da ene štetrat. In vedno je bilo tako, no, je šlo komi. Tako da dost na žalost tudi nismo prikazali naše igre. Očitno se malo še nadaljuje ta krč, v katerem smo. Ampak vse, jutri je nova tekma, nov dan, tako da upam, da se bo vse spustili, pa da bomo končno res na finalu pokazali našo igro in to, kar delamo na treningu. Finalu vas čaka obračun za Kejtom. V letošnji sezoni ste enkrat že bili boljši. Kako rečemo pred tem finalom? Ja, tako kot sem rekla, jaz res upam, da če bomo pokazali našo igro, da lahko pariramo Celju in da je lahko tekma zelo zanimiva. Če bomo pa nažalost igrati, tako kot zdaj igramo, bo pa malo težje. Ampak tako kot sem rekla, nov dan, nova tekma, dobro poznamo nasprotnika in se bomo pripravili psihično, kar se da najbolje.